Mi smo trgovina Paleta, delujemo že 20 let in pri nas se dobi vse za ustvarjanje. Od papirjev in pripomočkov za scrapbooking oziroma papirčkanje, vse za slikanje, risanje, ustvarjanje nakita, volna za polstenje, ustvarjalni darilni kompleti za majhne pa tudi malo večje otroke, pa še mnogo drugega ustvarjalnega materiala. Mislim, da ni boljše lokacije za ustvarjalno trgovino, kot je prav Škofja Loka, ker je Škofja Loka mesto umetnikov in s tem mi podpiramo umetnike in ustvarjalce v Škofji Loki in hkrati z njimi obujamo in oživljamo staro mestno jedro. Naša trgovina se nahaja v starem mestnem jedru Škofje Loke med glavno avtobusno postajo in Kapucinskim mostom na Kapucinskem trgu 17. Najdete pa nas lahko tudi na spletu, na naši spletni strani, če tipkate www.paleta-škofjaloka.si ali pa na Facebooku pod Trgovina Paleta.